mogoče vas, Melita, vprašal, koliko je bilo tega straha, kaj pa če po poroki ne bo spolni odnos tisto, kaj bi si na nek način vidva želela, oziroma pri njemu ali pa pri njem, mislim pri vas ali pa pri Gospodu? Tega strahu sploh ni bilo. Ne vem, in prvi spolni odnos je bil hecen, ni bilo to, kar sva si predstavljala. In raseva o tem, v bistvu sva bila začetnika in to je bilo v bistvu, je bilo lepo, a ne. V bistvu raseva še zdaj in najbolj se mi zdi, da sva zrasla, ko sva odkrila to knjigo Teologija telesa, to je bilo pred 2 leti, ko sva jo prebrala, ko sem odkrila še večjo svetost te spolnosti, da je to res nekaj najbolj svetega, kar nam je Bog dal. In zdaj to odkrivava in to je nekaj najbolj čudovitega. In res ni bilo tega strahu. Vem pa, da ko sva bila na pripravi za zakon, šla sva na to pripravo vikend, petek, sobota, nedelja, sva rekla, verjetno tja pridejo bolj taki, bolj resni, a ne, tako. In sva bila razočarana, ker sva bila edina, ki še nisva imela spolnih odnosov. Prej sva rekla, preden sva šla, sva rekla, da ne bova govorila, da živiva skupaj, da skupaj stanujeva, ker nama ne bojo verjela, ne. In pa sem mogla argument dati, da se to da. In no, eden je tudi rekel, ja, kaj pa če kupuje, mislim tako, kupuje mačka v žaklju, a ne. Če pred poroko ne preizkusaš te spolnosti, a ne. Ne vem, še zdaj mi je težko, ko pomislim na to, pa da je duhovni voditelj rekel, da je predzakonska čistost nedosegljiv ideal, da se Cerkev tega zaveda. Mi, da so tam gor, sva jokala, sva hotela je domov, to je bilo na Visokem, nisva imela avta, ker naj jo oče od Gregorja pripeljal, če imela svoj avto, bi šla, pa so mogla zdržati gor. Ne vem, takrat sva bila prvič tako šokirana, da še strani Cerkve nekako... Je to ideal. Ja, da to ni ideal. Mislim, da je nedosegljiv ideal, ne. Pa je. In to je tako nekaj osvobajočega, tako lepega, tako da vsem priporočam to, no. Res. Če sem vas prav razumel, če je ljubezen, se marsikaj da, ne? Seveda se da. Sej se prej, sem imela čas, da sem se spoznavala, a ne. V bistvu sem živela spolnost na drugačen način, a ne, z dotiki, pa s poljubi. To je bilo samo tist dar, ki si ga podariš, a ne, ko še pred Bogom obljubiš, da, hočem biti s tabo do konca. To je to. Niso prej torte pojedla, ampak so jo boj dobila. No. To je najna pot in sem Bogu hvaležna, da je taka. Da lahko pričujem, da je to, mislim, da je prava pot. Hvala. Vidva počujete Teologijo telesa, ne? V bistvu, kaj če, na primer, otroci delajo drugače, kot se želijo starši, na primer, na teh področjih spolnosti? Če otroci delajo drugače, kot se želijo starši na tem področju spolnosti? Ja, to sta dve poti, ali da si starši želijo, da bi otroci bili vzdržni, oziroma bom rekla raj, da bi živeli čistost, ker čistost ni samo vzdržnost. So pa tudi kontraprimerja, ko govoriva mladim, pa govoriva o pasteh recimo pornografije, pa samozadovoljevanja, pa tako naprej, pa imaš v skupini otroke, ko veš, ne vem, da si z očetom kakšen pornič pogledata. Sva tudi že dobila komentar, da čakaj, se ti spomniš. Skratka, no, da... Ne, zelo podobno, da govoriva o nedosegljivih stvareh, no, tako. Ne vem, ker še nimava toliko starega otroka, kako se odzvati. Pač ena možnost, če želiš otroku dati ene napotke, mogoče bi Melita tukaj več znala povedati, je sigurno to, da mu omogočiš, da si kaj takega prebere. Tudi zdaj Teologija telesa so tudi knjige za mlajše, a ne. da se udeležijo takih programov, ker jih je kar nekaj v Sloveniji. Ne vem, bi še ti kaj dodal? Morbit bi sam to dodal, da ja, tudi jaz, mislim, se tle sprašujem doskrat, ja, kako v bistvu prenaša to, če imajo doma pa otroci tudi od staršev drugačen pogled, kot ga mi dva predstavljamo. Ne nazadnje sem tudi jaz imel tako izkušnjo, ne, da ker sem doma povedal, da imam punco, ki bi rada počakala do poroke. A ne, ni bilo kakšnega odobravanja, ker pač nismo imeli te vsebine naložene, če tako rečem. Bi pa lahko rekel tukaj, no, da tisti starši, ki pa imajo te vrednote, pa ki vejo, da se splača počakati, da pa le spregovorite s svojim otrokom. Na kjer način? Ja, sicer smo to že nekaj rekli. Ja, tako kot je vsak otrok drugačen, verjetno tudi vsak starš pristopa na drugačen način. Je pa mora biti bolj pomemben, da se malo bolj štorasto pove, kot pa sploh, da se ne pove. Ker tudi, če je vsem naroden, pa če smo vsi rdeči, je bolje, da spregovorimo, ker če ne bomo mi spregovorili, bo spregovoril Kozmopolitan pa Hollywood, ker pa vemo, da so ljudje, ki ne zdržijo 3 mesece skupaj, recimo. In tle imamo starši zelo veliko moč, veliko večjo, kot si mislimo, ampak spregovoriti moramo. No, še mi je prišla še ena stvar na misel, katera stvar tudi mlade zelo nagovori pri tem najnemu programu, ki ga izvajava. Filmčki, kratki filmčki na YouTubeu, internet, nisem en bavbav, ki se ga je treba bati, nisem nekaj negativnega, ampak je ogromen pozitivnega gor, ogromen dobrega. Je res treba si vzeti čas, najditi primerne vsebine, pa ni treba, da se direktno takoj o spolnosti govori, o spolnih odnosih. Že sam pogovor o hrepenenju, že sam otroka pripelje do tega, da zares, ne vem, da hčerka zares zahrepeni potem, da bi imela ob sebi enkrat moškega, ki jo bo imel rad, ki jo bo spoštoval, da zahrepeni potem, da bo enkrat mamica, ki bo punca to začutila. Je treba zelo malo še, da si postavi standarde. In ko bo enkrat imela standarde, ne rabiš ti direktno govoriti, to smeš, to ne smeš v spolnosti. In prej, ko je bila tema o očetih, jaz mislim, da imajo očetje strašanski vpliv na hčere. Jaz sem prepričana, da dekle, ki dobi od svojega očeta, bom rekla, v vseh obdobjih, tudi pol, ko že postaja punca, ko se že začne razvijati, da se jo takrat oče ne ustraši, ker postaja dekle in še zmeri reče, danes pa dobro zgledaš, da ji da oče potrditev, tako zunanjost, kot to, kar počne, vse to, pol ona ne rabi ene instant potrditve. V spolnosti mislite, ne? Ja, tako se mi zdi, te punce, recimo najstnice, ki hodijo zelo razgaljene v šolo, ki dobijo pozornost od fantov in so seveda druge punce ljubosumne na njih, ampak to so punce, ki so najbolj ranjene, ki jim najbolj manjka jim potrditev. In zato, ki jim po vsej verjetnosti, jaz ne vem, ker nisem terapeut, oče ni dal ene potrditve, zato so pripravljene prodajati za ston svoj telo, samo zato, da bi en fant jo poželjivo pogledal. Mislim, da lahko starši veliko naredimo na zelo različne načine. Ja, pa morda bi tle še dodal, da tudi če ima punca, če dobi eno potrditev od svojega starša, da pol tudi tisti ne, ki bo prišel, bo dejansko imel odzaten backup, ne bo tisti, aha, zdaj pa če ne bom spala s svojemu fantam, on je pa edini, ki pravi, da me ljubi, se me noben drug ne ljubi, bom pa pristala na to. Tako da v bistvu tudi tukaj se začne graditi ta samozavest, da ne pustimo te hčerke čist same tam prepuščene. Ker tukaj prihaja, prej smo prišli na področje zlorabe. Zlorabe se dogajajo tudi tako, ne samo v smislu, da moški zlorabi žensko zaradi tega, ker ima svojo moč, pač nasilo, ampak jo lahko tudi zlorabi s tem, da ji reče, da jo ima rada. a ne, pač, ne vem, punca reče, ja, pač, ne vem, bova šla, bova imela spolne odnose, če me ljubiš, ja, ja, seveda, da te ljubim, a ne, peva, a ne. Pač, in tle je zelo velik problem, zaradi tega, ker, a ne, dekleta, recimo mlada dekleta, se hitro razvijajo, imajo že globoke teme, se pogovarjajo o teh temah, a ne, medtem, ke fantje pri njihovih letih, pa pač, ne vem, se pa ugotavljajo, ne vem, čist druge stvari, a ne, kak zvoke spuščati ali pa čist brezvezne stvari, a ne, in pol recimo punce zelo gledajo tako kot, o, kako so naši fantje še otroči, a ne. In pride en starejši, a ne, ki pa zna govoriti, ja, veš, ti si pa, veš, jaz se vem, da vsi pravijo, da sem imel že ful punca, veš, sam te ljubezni še nikoli nisem čutil take, kot je do tebe čutim, a ne. Pač znajo nakladati, a veš, to je res nekaj posebnega, a ne, in ona, o, končen nekdo, ki me res ljubi, ki me te stari ne zastopijo, ki me vrstniki ne zastopijo, a ne, in njemu bi dala pa vse, a ne, in mu dejansko da vse, a ne. In v bistvu taka punca pol čez čas ugotovi, da je dala enemu, drugemu, tretjemu, četrtemu, je dala vse, pa še nikoli ni dobila ljubezni, potem kar najbolj hrepeni, a ne. V bistvu ugotovi, da je prostitutka, pa še neplačana prostitutka, a ne. In zaradi tega je tudi toliko depresij, avtorica knjige Močni očetje, močne hčere, a ne, Meg Macker, lih to pravi, ona pravi, da je depresija spolno prenosljiva bolezen, a ne, zaradi tega, ker toliko velik depresij pri mladih dekletih, ki zgodaj vstopajo v spolnost, zazna. Samo še eno stvar bi dodala, ker so glih očete omenila, vemo, da je ful veliko očetov odsotnih, fizično ali pa psihično, da je veliko enostarševskih družin, da je veliko očetov, ki so mogoče zlorabljali, pa tako, a ne. Vedno, kadar to omenim ali pa ko o tem razmišljam, imam v mislih vse te dekleta tudi, a ne. In kadar govoriva, tudi vedno spregovorim, zato si želim tudi zdaj reči, a ne, ja, mogoče oče ni opravil naloge tako, kot bi jo mogel, ampak mi verni imamo tak privilegij, ki imamo enega očeta, ki je pa popoln. In v njegovih očeh smo pa res uredne, v njegovih očeh smo pa vsega uredne, a ne. In tega se zavedati. Mene je močno nagovorila Gianna Jansen, to je ena, zdaj že gospa, no, ki je preživela lasten splav, ko ji pač splav ni uspel in je preživela, ko je spregovorila v senatu, mislim, da v Avstraliji, ja, in je rekla, jaz sem Božja hčerka in ne se vi zafrkavati z Božjo hčerko. To se, mislim, ko se to punca zaveda, bo znala postaviti standarde. Kako vi osebno motivirate te mlade oziroma dekleta, da pač živijo eno tisto spolno čistost? Se ne vem, če jih. Ja, predvsem je to pač program, skozi katerega gremo, ker to na, mislim, danes smo ljudje zelo navajeni na te instant rešitve, a ne, pač to pa to naredi, pa bo, ne, treba je celostno začeti, a ne, v bistvu pri Adamu pa pri Evi, a ne, pa pri izvirnem grehu, a ne, kakšen je moški pogled, sodoben pogled sodobnega Adama, kakšen je pogled na sodobno Evo in tako naprej, a ne, da v bistvu da sploh postavimo to strukturo. Potem pa na zelo se jih zadane na in pričevanje. To, da sva iskrena, no, tudi vsem, kar govoriva, res poskušava, mislim, ne poskušava, dejansko sva iskrena, poveva vse, kar nosva, kar sva, mogoče že za marsikoga preveč dajeva na pladnjo svoje življenje, ampak čutiva, da s tem resno tako nagovoriva, ampak vsaka pa v bistvu nekaj drugega nagovori, enega močneje na en pričevanje, en video, ki ga pokaževa, ki jih tudi kar nekaj pogledamo, enega sam ta nagovor, ne vem, o vrednosti, da je spolnost dragocena, ne, da ne vem, ko punci rečeš, lej, ti odločaš o tem, a boš dala svoj telo vsakmu za ston, a ga boš prehranila za tistega, ki bo tvojega telesa res vreden, in to bo sam en, ki bo imel toliko poguma, da bo šel pred oltar, pred frendi, pred žlahto, predvsem v obredu in ti bo rekel ja do konca, samo, mislim, sam ena si in samo zate bom, no, tako. En je to, no, zelo različen po moje. Se pravi, da se mora na nek način odločiti za tisto punco in tam vztrajati. Ne? Tukaj je eno vprašanje, mogoče samo za vaju. Kaj konkretno se je spremenil vajin spolni odnos po poroki? V bistvu je vprašanje iz... Ok, če je, ni treba odgovoriti. Ne, že dejstvo, da sem se nasmejala, je pozitivno odgovor. A pa moram jaz začeti. Ok. Ja, jaz sem že zelo zgodaj bil soočen, mislim, sem gledal pornografijo, ker je pač včasih tako veljalo tudi med, mislim, to je bilo še v osnovni šoli, ampak pol tudi v srednji šoli, pa tako med vrstniki, a ne, je veljalo, ja, sej nek pa moraš videti, a ne, kako boš pa vedel, kako se to dela, a ne. In enostavno spolni odnos pred poroko je bil nekje približevanju tiste izkrivljene podobe, ki sem jo tam videl. Šele pol po poroki v bistvu sem videl, kaj spolni odnos je. Prej, če tako rekel, je bil spolni odnos pred poroko neke vrste vzajemno masturbiranje, po poroki je pa res vzajemna podaritev. No, mogoče se je pri meni, jaz sem ženska, doživljam stvari še drugače kot moški. Jaz sem precej odgovorov na svoje težave dobila v knjigi Hrepenenje po nežnosti. Ko sem videla, koliko težav sem imela prav z tega naslova. Tako, v bistvu imela sem fanta, imela sva se fajn, imel me je rad, v resnici sem imela pa strašno ranjeno samozavest. Slab odnos, v bistvu včasih so prišli dnevi, ko nisem prenašala dotika, ko sem zavračala svoje telo, pa nisem vedela zakaj, pač itak misliš, da je to pač od tega, kar skozi hočemo, da bi bile popolne, pa lepe, pa ne vem kaj vse. Šele pol sem znala to nasloviti. In če se še malo navežem na to, kar ste Melito prej vprašal, da kupuješ mačka v žaklju, mislim, to je taka traparija, ne se mi danes zdi, ker, a veste, kaj pomeni imeti spolni odnos prej? Mislim, to sploh ni to, tam si v tolikih enih strahovih pod vplivom tolikih enih reči, da spolni odnos sploh ne more biti to. In kar si dobiš, je ena slaba izkušnja. In če imaš ti spolni odnos, ki je čisto vse en, a ženske dela strahu pod zavesti ali moškemu, spolni odnos ne bo v redu, ampak ti pa dobiš izkušnjo, aha, stoj tako, to sem zdaj stestiral, stoj tako. Po zakonu je pa res, mislim, res osrečujoča spolnost, no. Mislim, si upam izreči tudi, orgazem je čist nekaj drugega prej ali pa potem. V bistvu en avtor, Mark Unger, ki sva ga gledala, tudi prav, da tudi primer, on reče v primeru samo zadovoljevanja, prav, to ni orgazem, to je lahko izliv, ni pa orgazem. Orgazem je tisto, ki ti res glavo odpre. In jaz si upam to prenesti na predporočno pa poporočno, mislim pa spolne odnose v zakonu. Ok, če smo že na nek način zakorakali v eno tako zadevo, kaj pa teologija telesa pravi, kakva je, ok, praksa tega vsega skupaj, same spolnosti? Kaj je prav in kaj ni prav? Teologija telesa ni moralka, ne govori, to je prav, to ni prav, tega ne smeš delati, to je greh. Če boš to naredil, pa parkelj pršel, pa te oporiti na šeško. Ja, imaš prav, ja. Zelo velika, mislim, dobiva tako vprašanje, ali pa, ja, zakaj pa tega ne smem, ja, zakaj pa unga ne smem, pa kdo to prav, pa tako naprej, ja, ne, si vse lahko delaš, ne, si Bog ti je dal svobodno voljo, a ne, deli, a ne. Ampak tukaj, tudi v teologiji telesa gledamo na to bolj kot iz vidika blagrov, blagor čistima. Zapravo, ne, če boš imel spolne odnose pred poroko, te bo pa hudič gajžlo v peklu, ampak blagor tebi, ki si čist, ki boš po poroki res imel tisto ta pravo spolnost, pa ta prave spolne odnose, pa ne nazadnje tudi, nenazadnje je to tudi neke vrste naložba, te mladostna leta, to takole mine. Zdaj, Če si pa v teh letih, ne, tisto ta pravo pot naložiš, ne, spolne odnose imamo pa pol še dolg, ne, saj tako... Upamo na to. Saj upamo na to, ne. Saj tako smo motivirani. Kaj pa, če smo na primer v letih že, pa naša biološka ura že tiktaka? Je smiselno čakati partnerja pri vzdržnosti, pač da se partner nekako ne odloči za poroko ali pač... Ja. Težko je odgovoriti, ker sem jaz tudi imela takrat takega partnerja, ki se je zelo težko odločil za poroko, ker jaz bi se itak po enem mesecu že poročila ali pa že karkuja. Ne vem, jaz kljub vsemu mislim, da mora biti partner tak, da se tudi odloči za poroko. Ker če ne zmore ene zaveze skleniti s teboj, kako bo pol dober oče, če se ti gre zaradi otrok. Ja, tukaj pri porok je zelo tudi vpliv staršev. Če ta dva rekla, lej, ne vem, jaz sem začela hoditi pri, ne vem, pri 18, pri 19 bi začela živeti skupaj. Se pač to jemlja, ne tako, a res, a ja, no dobro, malo zgodi je, bomo molili za nje. Če pa dva rečeta, so začela hoditi, se pa poročila pri 19, o moj bog, kakšne mislim, a sta čisto trgana. Sam pogled je tako, mislim, jaz sem poročen fotograf, pa vidim tako, že kaj vošijo recimo, kakšni strici, tete, ja, vso srečo pa rada se mejta, strici pa so žalja, pa tako, ne, kva delate, ne, mislim, ki je to nekaj toliko lepega, zakaj je tak pogled. In tudi jaz sem bil bombardiran z teh strani, kot da se po porok je pa pol vsega konc. Ne nazadnje, tudi mladi me sprašujejo, kaj pa spolnost je po poroka, je pol še kaj, itak da je, pa bistven več, pa bistven boli, kot pred poroko, ampak je enostavno družba bombardira s takimi izjavami, da... Pa vidva sta šla čez ene malo težje stvari, ne? Če bi mogoče bila kaj pripravljena povedati o tem. Ja. Ja, midva sva pač po enkrat sva v najni vezi prišli do ene krize, ko še nisva bila poročena. V bistvu pri ženskah je zelo tako, da se naše doživljanje spolnosti zelo povezuje s tem, kaj se zgodi potem, po spolnem odnosu. In če se ne zgodi nič, zelo hitro začnemo enačiti, spolni odnos je enako nič. In pri nama se tudi potem, ko so bila že 5 let skupaj, ni zgodilo v mojih očeh še zmeri nič. Spolni odnos ni peljal do globlje povezanosti, ni pripeljal še do poroke, ni pripeljal niti do zaroke. Meni se je takrat, ja, zelo sva se oddaljila in seveda takrat, ko se oddališ, se sigurno pojavi tudi še kakšen fant ali pa kakšna punca in mi je mečken glavo zmedel en kolega v študentu, čeprav sem pač, kakor sem jaz zmogla se nadzorovati, sem se, pač čustva pa naredijo tako, da mogoče, mislim, nisem šla nič predeleč, no to hočem reči. Nisem bila pa čist 100% srcem pri njemu. To je trajalo kakšen teden, tako da ni bilo čist katastrofe, sem bila pa že zelo zmedena, pa zelo v stiski, kaj narediti s tem najnim odnosom, a sploh ostati skupaj ali iti narazen ali tako, no. Zelo kaotično vse, na kar je Bog posegel vmes in je poštimu pa postavil precej boleče stvari na svoje mesto. Ja, pač pa dobiš kakšen križ, moram biti, da še jaz iz tega obdobja eno besedo, no, tudi jaz sem pač enostavno si dopoveduješ, ne, sej sva kul, sej smo v redu, sej sem kamar ne mudi, kvamo zdaj nekaj s poroko, pa to brez veze. In enostavno se nisem hotel spraševati niti, kje sva zdaj midva, v kateri fazi, a se bova zaročila, a se bova poročila, kako otroci pa to. In pač en četrtek se tuširam in na svojem telesu zatipam eno bulico, ker se mi je kuj zazdel, da tole pa nav nekaj v redu. In grem na petek, grem k zdravnici in je rekla, lej, to je kakšna cista zamašena, nič hudega, ne, je rekla, daj peti raj si plači ultrazvok, da boš hitro na vrst. In na ponedeljek grem na ultrazvok in še isti dan zvem, da imam raka na testisu, kar je enostavno v tistem trenutku po svoje postavili vse skupaj na glavo, po drugi strani pa ta izkušnja postavilo se skupaj naprav. Vse skupaj naprav, na ta pravo mesto. Enostavno v tistem trenutku sem bil jaz 100%, da je Polonca tista, ki bo moja žena, s katero hočem biti res cel življenje. In Polonca je tudi isto začutila, tudi izrekla se. V bistvu takrat sem res začutila, ja, jaz hočem biti s tem človekom do konca. Jaz, mislim, to je to, v delčku sekunde. In kljub temu, da je bilo takrat na preizkušnji, ali mislim, itak vsak pomisli, ali otroci bojo ali ne bojo, ali je to zdaj nekaj minornega, ali pomeni, da bova še par mesecev, mislim, bila skupaj in zazmer ločena. V bistvu čisto vseeno mi je bilo, od tega trenutka naprej sem hotela biti zazmeri z njim. Kako pa preživiš to? Govoriš? Jaz sem zelo veliko govorila, mislim, na faksu so vse moje prijateljice vedele, kaj se dogaja, bila sem zelo veliko na telefonih, mislim, meni je dejansko zelo pomagalo ven dajati, vsako novico povedati in tako naprej. Mi je pa zelo dragocena izkušnja s faksa, ko mi je profesor, ki je tudi vedel, kaj se dogaja, niti nisem vedela, da je veren, mi je poslal message mail, kjer je napisal Polonca, če vam kaj pomeni, se vaju v molitvi spominjam. In je, ja, mislim, tako ful gre čez, v bistvu z molitvijo vseh sorodnikov, vseh prijateljev. En prijatelj isto iz študentskega doma, zelo fest fant, vem, da so bili pač neki temelji vere postavljeni, da pa ni obiskal niti verouka, niti nič. Mi je poslal message, Polonca bom zmolil za Tomaža, no tako, v bistvu ful lepih sadov je bilo, no, kljub temu, da je bilo težko takrat. Ja, da jaz še zaključim na hitro to zgodbo. Da v bistvu operiran sem bil pa takoj na sredo in v četrtek, v petek že doma. To je bil velik petek. Velik petek, ja, tako da je vse skupaj je toliko hitro minil, tudi ker je bil ta tumor toliko majhen, sem pa imel samo te intenzivne observacije, so rekli, se pravi, intenzivne preglede, a ne, da ni šlo kaj naprej, tako da sem se izognil kemoterapijam in vsem. Še bolj happy end je bil pol, ker so v bistvu v istem mesecu čez en let spočela najino hčerko. Tako, ja. Bom tukaj mogoče še to dodala, ni bila čisto načrtovana, ampak sem si pa jaz, v bistvu oba sva pa proti kontracepciji in sem si jaz takrat že spremljala svoje plodne in neplodne dni in to je bil en večer, ko sva malo pozabila, da so plodni dnevi. Ja, pač to malo z drugo glavo mislim. Hvala za vse besede. Mogoče vi, gospod Čušin, če bi še vi podala en odgovor. V bistvu, katere sadove konkretno prinaša čistost? Katere sadove konkretno prinaša čistost? Zaupanje med nama, pa to v bistvu, ja, da si zaupava, no. Pa če pogledam, mislim, kot verna človeka, to pa tudi zaupanje Bogu. Ker nekako sva vedela, da je to prav, sem tudi zaupala, da je prav in v bistvu, zdaj, če gledava nazaj, so najini otroci zdravi, se razumemo, imamo dosti dosti denarja, to, da preživimo, nimamo ga preveč. In dostikrat se vprašava, s čim sva si to zaslužila, ne? Imava 6 zdravih otrok, Gregor dela, ima toliko vira dohodkov, da sem jaz lahko 9 let bila doma, zdaj sem še jaz službo dobila za 1 leto. Blagoslovljeno, v vseh pogledih smo blagoslovljeni in res tolikrat se vprašava, odkot to. In upam vas zdaj reči, da prav iz tega najinega življenja pred poroko. No. Sem imela tudi takoj po poroki eno hudo izkušnjo, preizkušnjo. Jaz sem psihično zbolela, še preden sem imela otroke in že prej sem rekla, da sem imela veliko otrok, 5 otrok in pa vse to padalo v vodo. Jaz nisem smela naprej pogledati za 1 dan, nisem upala, mislim, da bom sploh imela otroke, nama se je svet podrl. Gregor bi lahko takrat rekel, s tabo pa nam več živo, ne? Ampak sploh ni na misel prišlo, je rekel, pač tako bova živela zdaj. Ne? In to je bilo 1 leto, 1 leto pa pol. In tudi moj je to sad tega, no, da sem ven iz tega prišla s pomočjo molitve, drugih pa, ne vem, no, tako najino življenje blagoslovljeno, tako da res, to so vsakdani sadovi, da živimo v miru med sabo, pa tudi širšo družino, no, ker toliko je tega prepira, pa pri nas tega ni, no, tako da res, zelo konkretni sadovi so te čistosti, no. Kako boste vi konkretno razložili svojim otrokom živeti v tej čistosti predporočnik? Ja, to so se sprašvala, kako to narediti. Pa sem pa jaz rekla, lej, pol sva že naredila, ker sem midva tako živela. Ne? Res je, ne usedemo se dol, pa tudi meni zelo težko, ne? Se pogovoriti o tem z otroci, čeprav so že toliko veliko, vse se pogovarja, pridejo kakšne stvari, tako mem gredi, da bi se pa zdaj načrtno usedali dol, pa rekli tako pa tako. Ne? Res je lažje v avtu se pogovarjati, ko gledaš naprej, ne? Ampak so pa kakšne take drobne stvari ali v šol, da se kaj o tem pogovarja, pa čisto tako mem gredi poveš, lej, mi pa tako gledamo na to, ne? Pa sem hčerki, pa tudi vsem pa poveva, ne? Kakšne stvari, da sem videla pa tako živela, ali pa pri Gregovih predstav, ker Grega ima tudi v predstavi te stvari, pa otroci slišijo to in v bistvu je to že narejen, upam, da ni treba posebej razlagati. No. Pa predvsem pa to, da jaz molim za čistost, za njihovo čistost. Se pravi povezanost. Ja, mislim, brez tega ne zmoremo, no. Okay, hvala. Pa mogoče eno vprašanje za vse, ne? Kaj pa, če se nikoli ne poročiš? Kaj pa moraš živeti celo življenje vzdržnosti, a kak? Kjerkoli ne da kakikoli odgovor. Mislim, da je zelo pomembno, da si odgovorim, zakaj jaz želim tako živeti. Tle spet tako, ne, mislim, ja, ne bom zdaj se oziral na to, bom koga prizadeval, ne, ampak bom lahko, dajmo reči tako, lahko sem žrtev, pa se zgovarjam, ne vem, sem toliko stara, sem toliko star, sem s kmetov, mama me je sekirala, nobene nisem smel dan pripelati. Ne. Daj. Ne. Naj ti bo to vrednota. Naj ti bo to vrednota, naredi iz svojega življenja nekaj ustvarjalnega. Sej, a veste, biti poročen, vse to ni vse. Nekje pravijo, 20% zakoncev živi povezano intimno življenje. 20%, veste, ostane jih 80. To je ogromno. To pomeni, da tam ni neke komunikacije, odprtosti, iskrenosti. Ko si predstavljamo, kakšna je tam spolnost. Tako da, gledajte, tudi koliko je danes med poročenimi nekih afer, ne? Koliko je ene pornografije, ki eden od zakoncev po noč, ne vem, žena spi, on gre po noč gledati pornografijo, ali ne vem, ali pa po službi na kozarček. To so take mini afere in tak človek se lahko tudi vpraša, kako jaz živim, zakaj tako živim. Kaj pa vi rečete, na primer, v tem? Sam, da do konca povem. In tako, no, se mi zdi, da tudi tisti, ki živi samsko, da si lahko to naredi za eno vrednoto, ne? Jaz sem pa sam. In moja spolnost je v tem, da ne vem, živim, ne vem kaj, sem v gledališču, sem športnik, tečem, ne vem, pomagam tam ljudem, ne vem, ne? To je moja spolnost. Spolnost ni sam spalnica pa postelja, ampak je spolnost je vse. Moje življenje je spolnost, ne tako, kot je Simon predrekel. Jaz sem, a sem ali nisem, ne? In jaz sem samski, ne? A ta prstan, ki ga jaz nosim na rok, a ga čutim? Ne, mi je rekel en moj svak, ko sem se poročil, rekel, da te v fejt žulu. Da ga ščutil, pa je kar debo, ne, so si debele prstane izbrali, ga zmeram čutil. In to je to. Ne. Sej, to je tako, ja, brez... Danes en lep stavk slišal, ne, da... Pa tako malo bom navezal, no. Cerkev ni hotel za svetnike. Cerkev je kraj, kjer smo taki novaki luzeri. Smo, to smo. In prosimo Boga, da nam pomaga, da nam pride naproti, da nam da moči, da primemo tisti križ in gremo. Vse imamo cilj pred sabo. Če se pa jaz smilim samo sebe, ja, moja žena je taka pa taka, cel življenje je zavožen, ej, nekaj naredi. Dej, življenje je boj. Ne pomiluj se, ne smil se sam sebi. To ni nič. Če lahko tu prehitev te bom, vem, da imaš to sprašan, ampak dobro. Kaj se meni zdi tu? Bog ni nobenega pozabil. No, to vprašanje, ne, kaj pa zdaj, pa ne poročim se, pa to. Torej, večkrat se zgodi, jaz si plastično to predstavljam, ne, mi iščemo svojo poklicanost, torej, najti to, kar je Bog mene položil, me najbolj osrečuje. Ampak res moram pa tu zdaj v odnosu do Boga. Jaz ne moram to razpucati zdaj, ne vem, če pustim svoji sošolki, da mi sugerira, da bom jaz pa najboljša frezerka, v redu, si pač, boš pa najboljša frezerka. Torej, da iščeš to, kar je v meni, ne, da temu sledim in če res sledim temu, kar je Bog mene položil, potem bom srečen. Zdaj, če pa moj cilj dobra karijera, moj cilj je spolnost, v redu, potem pač sem pripravljen tvegati, da to ni v Božjem načrtu, da me to ne bo osrečevalo. Sem avtobus, tako večkrat razlagam, torej sem avtobus, pa gledam letalo, jo, zakaj jaz nisem letalo, pa si namontiram neke letance, ne, ja, kaj sem pol, eno skropocalo. Zato, ker pač vidim, ne, in imam tiste skomine, ko bila bil en fantastičen avtobus, tako nisem nič. In tudi tu, a ne, glede spolnosti, mislim, če ti je res cilj tisto, je vse, kaj se pa pol zgodi, danes toliko na dohvat ruke, ne, toliko te spolnosti, nas bi mogli sami happy folk biti, pa nekaj kisle kumare okrog se, a ne, torej ni, če pa prisluhnem temu res Božjemu klicu, pa da zaupam, da res Bog ni na nobenega pozabil in znotraj tega vzamem tudi spolnost, potem pa ne bo problem. Pa če vas kar v tem kontekstu vprašam, pa kaj, naprimer, če dvema ne uspe, ne? Sta še lahko potem blizu Bogu ali potem se začne ta stvar udaljevati? Bog ne bo frcnil nobenega, ne? To se Bog ne gre. Stvar, zdaj, če kako, ne vem, nisem čisto dobro razumel vprašanje, recimo, če je greh, pač greh me sili proč od Boga, po drugi strani Bog me pa še bolj pretegne k sebi, a ne zdaj, ampak na meni je, torej tako sem rekel, Bog me ne odganja, če dvema ni uspela, sej tam le imaš dva, glej, sta se špilala, a ne, ampak sta Božja. Se pravi, da pa lahko grešimo, ko hočemo. Tikr, da. Tle bi se morbiti jaz umešal pri temu grešenju. Ne, ne kar grešiti. No. Ja, je res, ne, Jezus nam, mislim, nam zmeram odpusti, vse nam odpusti, ne. Ampak telo se pa zapolne, ne, telo nikoli ne laže. Ne. In mi se lahko špilamo okoli, pa imamo več deklet, pa vse sorte, pa rečemo, vse v redu, vse na koncu. Se bom spovedal, dobil eno resno punco, pa imela naprej ful lepa spolnost, ne gre tako. To je približen primerjavo, če dam, je približen tako, veste, NLD-a, ne, smo pač tako grajeni, da lahko ful veliko pojemo, pa se ne zredimo, a ne. Medtem, kaj eni drugi... In tega folka res ne maramo, a ne. Medtem, hvala žena. Medtem, kaj eni drugi pa sem pogledajo hrano, pa že dobijo 5 kila, a ne. Ampak, in če naredimo tisto pot pravo, a ne, si v bistvu naredimo tisto, en tak, ta prav metabolizem, ne, se pravi, da ko vstopamo v spolne odnose, da smo enostavno zaščiteni pred vsem tem upadam. Se pravi, lih tako, kot bo lahko nekdo, ki ima tak metabolizem, da pač veliko poje, pa se ne zredi, ne, lih tako lahko mi, recimo, da sem malo zakompliciral, lih tako lahko smo v bistvu mi zaščiteni pred temi, vsemi temi upadi, ker, ali pa, če bi konkretno rekel, tudi pred nespodobnim povabilom, se lih tako, ko si poročen, lahko zgodi, da ti kakšna kaj tako namigne, pa če bi rekel, kaj s tabo, bi rekel, se sem hecam, če pa rekel, okej, bi pa prišel do tega in se v bistvu pač tistim, ki se zaredimo pol kile, ki zagledamo krem šnito, se je treba veliko več truditi, kot tistim, ki pač imajo metabolizem porihtan. In če ne grešiš, imaš metabolizem malo, sej vsi grešimo, ampak če malo manj grešiš, imaš malo boljš metabolizem. Ok, kako sporočilo bi vi dodala mladim, ki jim pa to ni uspelo? Jaz bi sam se še navezala na prejšnje vprašanje, a ne. Tisto, če pol pa kar brez spolnosti. Se menda se ne umre, če ne živiš spolnih odnosov. Mislim, ne da bi obsojali tiste, ki živijo drugače, ampak okoli sebe gledam ful duhovnikov, pa redovnic, pa v bistvu nimajo nobenih bul, pa mezolov, pa niso na smrtni postelji, ampak prav dobro zgledajo, v bistvu prav žarijo, pa so se zavestno odločili, da ne bojo spolnih odnosov živeli. To je bila še moja misel na to. Jaz bi se pa na prejšnje vprašanje sadov vrnil. Vidva se ful zgovorna. Sadovi, ki so, tako kot sem že prej omenil, pač ta metabolizem pa to, recimo jaz nekako verjamem, da sem zaščiten. Recimo, ne vem, se bojo pomlad, se bojo začeli topli dnevi, prša bojo punca ven v mini krilih, ja, a mislite, da jaz, ki grem po pločniku, pa gre nasproti ena lepa v miniču, da naredim takole, joj ne, moje oči, ne smem gledati, a ne, pokušuje me. Pa tudi na spletni stran 24 ur nima zgoraj prelepljene vrstice. A ne, ampak enostavno, ja, jo pogledam, itak, se sem moški, a ne, pa ja, je lepa, itak se je Bog lepa ustvaril, ampak tle pa je tista blokada. A jaz začnem pol v tistem trenutku fantazirati, kako bi bilo pa z njo, ne pa z mojo ženo, kaj pa če bi, tako naprej. Takoj začneš brskati, tako pa jaz vem, da je enostavno, da to, kar sva midva tam nek daljč od spodi zgradila svojo ženo, s Polonco, da nam tako v tretji osebi govoril, da enostavno to, kar sva zgradila, da enostavno ne moreš kar nekoga drugega zraven pripeljati. Tako kot, ne vem, kot mati, ki doji svojega otroka, ne, se enostavno toliko se poveže s svojim otrokom, da ne more kar reči, ne vem, ta se pa preveč derajo, bom pa danes pa enega drugega vzela, ne. Ne gre, ne. In to bi dodal tle zraven teh sadov, no, ki me je prej lepa predstavljali. Ok, če bi mogoče še vidva v tem kontekstu odgovorila eno vprašanje. Kaj je svetovati mladim, ki so zapadli v to in živijo s tem? Ni panike. Kak? Ja, vse kar spoved, priporočajo tudi 40-dnevni post, se pravi, da si res, da se odločiš, da boš 40 dni ne boš masturbiral, ne boš gledal porničev, ne boš gledal, pa fantaziral za drugimi dekleti, pa je, da deluje. Jaz nisem rabil tega, ampak to bi svetoval, no, drugače pa ja, ni. Mislim, tukaj imamo kristjani tako res, nikjer ti Jezus ne reče, ja, ne vem, ja, sorry zdaj, lej, si že zabluzil, ne, neče, ne. Ker tudi midva sva, ne, sva ga biksala, ne, midva nisva, ne vem, se dobila v skautski skupini ali pa, da bi skupina koru pela ali pa, da bi, ne vem, invalidom pomagala Roma Tulurt ali pa kaj tazga, ne. Ampak jaz sem bil DJ. Jaz sem bila pa natakarca. Pač. Ni bilo glih veliko gužve, pa sem imela cajt en pred drugemu besed. Tako ja, diskoteka je bila pa prazna. In ne, mislim, da res to, no, dar, da ti Jezus vedno odpusti in ti povrne dostojanstvo in sčisti, spuca. Pri tem mi pride na misel dva prijatelja najna, ko je ona imela že prej fanta in je bila z njim spolno aktivna, kasneje je pa spoznala zdajšnjega moža in sta se odločila, da bosta vzdržna do poroke. Veliko sta molila, pač bila je seveda tudi pri spovedi in tako in dan oziroma večer pred poroko je rekla svojemu bodočemu možu, veš, jaz se počutim kot devica, in je bodoči mož rekel, jaz te sprejemam kot devico. Tako močno nam lahko Jezus povrne dostojanstvo. Hvala. Pa mogoče za vas vprašanje, za vas, gospod Ivan, kakšne posledice pa pušča samo zadovoljevanje partnera pred poroko? Glede na telo. Kakšne posledice pušča zadovoljevanje oziroma samozadovoljevanje glede na telo? Kaj pusti na telesu? Da ne bom fiziološko opisal, kaj pusti na telesu, ampak v bistvu vedno rečemo, vse se vtisne v telo. Ok, ja, vse sem razumel. Bolj je to mogoče, kaj meni samo zadovoljevanje prinaša. Ne, to se pravi, kaj jaz v tem vidim, ne, pa kaj to meni pomeni. A je to zelo tak, se opravičujem, mogoče malo vulgarno, ampak a je to zame rekreacija, a je to zame mojih 5 minut, a je to zame moja pravica, ali je to moja nadvlada, ali je to moje obvladovanje vsega, kar se mi dogaja čez dan. Ker to, ko se jaz poročim, ali pa ne vem, ko se že tam se to odpre, ko jaz grem v spolnost, kot moški recimo žensko, veste, to je, ženske bojo znale povedati, ne, ker se je poročene recimo, ne, kako pomembno je, kaj se zgodi po vrhuncu. Ko recimo ženska doživi orgazem. A mož pade dol k hlod, pa zaspi, zasmrči, ali vstane povezanost, kot je Polonca predrekla. A vstane povezanost. Ali je bila ta spolnost, ki so jo midva zdaj živela, ali je bilo to zrcalo naju, ali je bilo to sam zate? Ker to, ne, A je to vzajemno, ne toliko vzajemno masturbiranje, lahko tudi, ampak a sem jaz masturbiral ob tebi, a sem se da jaz samo zadovoljeval ob tebi, a sem te vzel, uporabil, izkoristil in zdaj sem jaz to redil, da pa lahko zaspim. To naredi samo zadovoljevanje. Si jaz prisvojim pravico, da si lahko vzamem in to je zvezanost z grehom. Pa ni problem v tem, vse se da ven skopati, seveda se da, za vsake stvari, za vsakega ujetosti se da ven skopati. Bolj je problem v tem, če jaz mislim, da to ni problem. To je, da jaz nimam toliko, po domače rečeno, jajc, da bi začel o tem razmišljati, kaj počnem. Da bi jaz potem, ko sem doživel orgazem, ženi pogledal v oči, pa je rekel, a veš, da si lepa. Ali pa ne vem, da se skupaj zjokava, recimo. Pravi, da je orgazem, vzajemni orgazem, predokus nebes. Dotik Boga. Tako lepo je to lahko. Tako da, in je strašansko boleče je ta občutek biti uporabljen, biti izkoriščen, biti, tako človek se počuti umazanga. Ampak ko sem pa, zdaj pa še eno stvar bi rad rekel, jaz tolikrat, tako sem zelo direkten, moškim rečem kar tako, ker se jim je včasih, ne vejo čisto točno, kako začeti govoriti o sebi, pa začnemo pri samozadovoljanju, pa pri spolnosti, pa rečem, pa koliko ene žalosti je v tisti vaši spermine. Koliko vi bruhate ven eno svojo bolečino, nikoli nobenemu življenju niste mogli povedati, koliko težko vam je bilo, koliko ste vi trpeli, koliko ste vi jezno sebi, pa vas noben ni slišal. Pa začnejo, malo. Pa potegne vse skupaj. Ja, mora biti pa res. In v tej spolnosti, moški smo strašno nasilni. V to spolnost mi lahko damo strašno nasilje. In pa imamo pa zraven še filme, podobe, predvsem filme, ko si kar prisvojimo, da to tako je. In da sem jaz, če to tako naredim, da sem frajer, da imam to pravico, da to delam, pa sem tako, pa smo drug od drugega zelo daleč in rabim čas, rabim milost, rabim korajžo, da prideva skupaj. Jaz se spomnim, kot mladostnik vem, da sem imel težave s samozadovoljevanjem in se spomnim, kako sem v enem trenutku rekel, za vse sorte malo, sem rekel, Bog, lej, jaz ti tole dam, jaz verjamem in jaz hočem, da se to konča. Ker meni je bilo, če že ne drugega, mi je bilo strašno nerodno, župniku, duhovniku, vsakič isto povedati. Pa sem si mislil, pa ta človek se zdaj navličil mene poslušati, rekel, pa daj pejt nekam, zdaj se vštimi. Ni tega nikoli naredil, ampak tako, en tak zdrav občutek sramu se je začel prebujati, ko sem rekel, Bog, pa dej, jaz pa bi malo drugače. In da se, in to je fantastično, to je super, da Bog je tam, ob meni, me čaka, sam reč, dej, z mezinca pomigam, takoj izrihtamo, začnemo delati, jutri, takoj. In je, Bog odgovori. Če vas prav razumem, vse to samozadovoljevanje in vse te zadeve, kaj spada zraven, je nasilje nad telesom, ne? Ne bi rekel, da je nasilje nad telesom, je bolj nasilje nad mano samim, nad vsem, kar sem. Ampak ni to nujno, da je sam nasilje, lahko je tudi moja stiska, pa ne, da me noter narobe razumem, da jaz to upravičujem to. Samo, veste, spolnost je lahko fantastična stvar, lahko je pa totalen ventil. ne vem, jaz se fantastično počutim, ko doživim orgazem. Ne. Zakaj se bi jaz zdaj ukvarjal s tem, kva pa jaz čutim? Ne vem, je šef v službi nadaril, pa se počutim luzarja. Pridem domov v službe, grem v kopalnico, si ga vzamem v roke in je stvar rešena. Gremo, popoldan gledamo, ne vem. Ok, da bom kompliciral. Ampak zakaj jaz ne bi smel razmišljati o tem, kako pa jaz sem doživel svojega šefa? Ne? Ja, prizadel me je, ali pa ne vem, sem nasejezen, ker sem štorast, ali pa je sram. Jaz se moram malo ustaviti. In to zahteva tako, ne. Ja, res moram imeti malo kuraže, ne. Pa začne malo jecljati, ne. Ampak to je ženska mošeč, veste. Ne. Ko začnem jecljati, ko dobim rdeče ušesa, ko enkrat eksplodiram nenadzorovano, ko pokažem, da nosim tudi jezo. Wow, a ti si tudi jezen? Ja, tudi jaz sem jezen. Jaz sem mislil, da si ti popoln. Ne, nisem popoln. Super, pa vem, da bom jaz ob sebi človeka. Nimam supermena. Tako da, ampak, ja, dobro. Mogoče za naslednji večer. Hvala. Pa mogoče, lahko še jaz na temo masturbiranja. Po teologiji telesa, recimo pred poroko masturbiranja, je tisto, v bistvu, kar si ti vzameš, si tisto, kar pripada tvoji bodoči ženi. Kar se pa tiče po poroki, masturbiranje je pa v bistvu varanje, ker je zmeram, če jaz masturbiram, pa običajno je to povezano z gledanjem pornografije ali pa revije ali pa tako na, pač sigurno ne bere knjigo prerokov vmes ali pa kaj takega. In to je v bistvu varanje, a ne? Jaz si v bistvu, ne vem, ja, si ga mečem recimo na roke, pa razmišljam tam na čist eno drugo žensko, a ne? S tem varam svojo ženo, a ne? In do kakšnih težav pol tudi pride, a ne? V bistvu si, tudi v spolnih odnosih, si pol začnejo moški predstavljati, ne da ima spolni odnos svojo ženo, ampak da ima spolni odnos pač s tisto drugo. In pol kasneje spet pride do težav, ker ga enostavno žena ne vzburi več, zaradi tega, ker je tam, seveda, tam v porničih so ženske ves cajt lepe, ko se postarajo, dobijo nove in tako naprej, tisti porniči, ki se ne prodajajo, pač tudi do nas ne pridejo. In enostavno pride do tega, da moškega žena sploh ne vzburi več. In recimo danes, če pogledate recimo, ne vem, problem impotence, nekjer, mislim, povsod piše, ja, to je pa zaradi onesnaženega zraka, premalo gibanja, preveč mastne hrane, stres pa tako naprej. Nobeden pa ne reče, masturbiranje, pa porniči. Kako, če bi jaz vsak dan masturbiral tam na unih izklesanih telesih, kako ne me pol moja žena recimo vzburi. In obstajajo moški, ki morajo te prvo pogledati en film ali pa eno revijo, ali se pa malo samo zadovoljati, da stvar sploh deluje. Hvala. Pa še mogoče eno čisto kratko vprašanje za vse. Zakaj sploh vzdržnost? Mogoče vi, gospod. Zdaj bilo že toliko tega rečenega. Mogoče čisto na kratko. Ja, iščem še besede. Da se navežem na tisto prej, zato da stvari, da pride na svoje mesto. Zato da lahko vidim, da skapiram, da je miza, kaj je mizarstvo, da to ni avto, lahko le se gor naredim pa se vozim s tem, da to ni voziče, ampak da vidim, aha, mizar je imel idejo to. In čistost v bistvu mi daje tudi čist pogled, torej mi daje Božji pogled, Božjo vizijo za moje življenje, da začnem po Božje doživljati samega sebe, svojega bližnjega. Zato čistost, ker ne bo mi reševalo samo spolnosti, torej mož pa žena ali pa nekdo, pomaga mi k celotnemu mojemu življenju, k celotnim mojim načrtom. Lahko bom zaradi čistosti lahko skapiral, kateri poklic je zame ta pravi. Videl bom, ker recimo, kako veš, katera barva ti je všeč? Kdo ti je to naučil? Tako boš pa tudi tu čist tako samo lahko pride, ker to je v meni. Ampak ker imam toliko teh podob, ki bruhajo v mene, ker če bi non-stop mi vsi govorili, da bom free za nič, verjetno bi še začel verjeti, da je za nič. In da se je, ne vem, s čilijem, ki ga videti ne morem, da bi ga okusil. Ampak če non-stop, tako pa tudi tu, da pogruntam stvar sam sebi, da vidim, da mi dejansko to paše. To pa, tisto, ko sem prej rekel, tako, niste se še do krvi upirali greho, ko si me prej izzival z grehom. Niste se še, se mi zdi, tu te pa res naredi moškega in žensko te naredi, eno dostojanstvo dobiš, samozavest dobiš, vstopiš v to Božje. In res potem lahko svet doživljam po Božje tudi. Vse. Hvala. Vzdržnost zato, ker želim biti srečen, ker želim biti vesel, ker želim, da svet, v katerega stopam, okrog mene vidi, da je v mojemu srcu nekaj lepega. Hvala. Ja, vzdržnost zato, da res, da je naš pogled čist, da začutimo to, da nas je Bog ustvaril lepe, čiste, ker moramo se kakšni stvari odreči, da smo potem zadovoljni, tudi prehrani tako. Gre na vseh področjih življenja za vzdržnost. Vzdržnost je tudi med poj po poroki, pridejo kakšni trenutki, ko ne morava imeti spolnih odnosov, po porodu. In če prej ni bilo tega, bo težko za moža, predvsem za moža, tudi takrat v teh trenutkih biti vzdržen. Jaz bi pa rekla ne samo vzdržnost. To, kar smo danes govorili, nismo govorili o vzdržnosti, ne imeti spolnih odnosov, ampak smo res govorili o čistosti, kar je širši pojem. Ne bi rada, da kdorkoli gre ven z eno zavestjo, da zdaj, če pa ne bo imel spolnega odnosa in ne bo masturbiral, da je že pol sveta rešil ali pa pol svojega življenja. Gre za to, da smo poklicani, da se skozi spreminjamo, da skozi rastemo, da svoje srce spreminjamo, da ga oglasimo na tisto, kar Bog od nas želi. Ker če je norma vzdržnost, te slej ko prej raznese. Mislim, boš vzdržen, ko boš klikal po internetu, pa si boš zakrivil oči, pa boš po ulici šel, pa si boš zakrivil oči pred jumbo plakati, pa pred dekletom, ki ti bo šel naproti, na koncu bo šel na eno žurko, popil en deci vina preveč in naredil kriminalne napake, bom rekla, ki si jih boš res težko odpustil. Pomemben je preobražati svoj pogled, svoje srce. Ko pa to začneš delati, pol pa sam začneš dojemati, zakaj. Resno, pol je težko povedati, zelo težko z besedami, kdorkoli od nas pove, zakaj. To je stvar, ki jo moraš sam odkriti, res. Hvala. Ja, teda sem premišljal, da vzdržnost je v bistvu trening pred poroko, da boste kos skušnjavam, ki pridejo po poroki. Hvala. V bistvu jaz se zahvaljujem. Jaz se zahvaljujem vsem vam prisotnim za prijeten pogovor, poučen in tudi vesel. Hvala, lahko noč. A lahko še eno stvar? Prej smo se zmenili, da bomo nekaj zmolili, pa tudi blagoslov pa. Gospod, jaz te prosim v tem trenutku, ne začutimo, da si skozi nami, da se oziraš na nas, da si ti sladkost vseh sladkosti, vse dobro prihaja od tebe in da si ti tudi prisoten v naših ranah, naših bolečinah, tudi naši izkrivljenosti. Gospod, pozdravi so izkrivljeno spolnost. Dotakni se sleherega tu med nami, ki je morda zasvojen, pa bil ranjen, zlorabljen. Gospod, poživi nas, da bomo lahko ljubili vsem srcem, da se bomo lahko izročali najprej tebi, svojim bližnjim. Gospod, blagoslovi vse tiste, ki se odločajo za čistost. Blagoslovi vse, ki so že obupali, ki si ne upajo, naj vstanejo iz tega groba, strahu, jetosti, predsotkov. Gospod, naredi nas za svoje orodje čistosti v tem svetu, ki hrepeni, ki kliče po čistosti, po zvestobi, po predanosti, po svetosti. Pa Gospod, dovoli, da se res, koliko zmoremo, da se izročimo Tvoji materi. O Gospa moja, o Mati moja, Tebi se vsega darujem in da se Ti vdanega izkažem, Ti danes posvetim svoje oči, svoje ušesa, svoje usta, svoje srce in sebe popolnoma vsega. Ker sem torej Tvoj, o dobra Mati, varuj me in brani me, kakor svojo last in posest. Amen. Po mojih duhovniških rokah na priprošnjo blažene Device Marije in vseh naših nebeških zavetnikov naj pride na nas ves nebeški in zemeljski blagoslov v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Slavimo Gospoda.